par izvedniki, predlagam, da začnemo drugi zasedanje, drugi del 57. sveta mesta Ljubljana. Na sej so se 42 svetnikov. Smo sklepši na to, da začnemo s delom. Prvo se nas bom predlal, ko se damo vam. Se nam, predlal sem, da gramo vam. Na začetku, ko se te stučite, smo že na telefone, da ne moramo sveje, da sejo se nadaljujemo z 11. točko, ki se glede na preko seje, ki se nadaljuje na današnji obok starče za slovom, preko tako spremlja kako javno se nam partner, ko se zvedom prejim zvedem to malo na našem centru. Ilirija. Gradivo ste že prijeli, danes pa ste bili še postopone predloga gospoda Birka Paničaka in najprej dajem naga svojega. Sprašujem, kje je naš kolega Mihaj Zmiček. To ni vprašanje, ko znam, da sem vsem odgovoril. Ne, imam tudi zdravljeno delevanje, to sem najprej završil. Gospod Mihaj Zmiček, gospode, ki je že izključen z te seje in Karina na dalke seje. Kaj pa šlo v začetku nove seje? Bi lahko, prosim, podate rezultate glasovanja tega mestnega sveta o njegovih izključitev? Seveda, to lahko vidite, tudi skupaj že kaj dobili, imate na narodno zgodili zapisnik. To tudi niko se dano tako, ki ne vje. Že na nekaj mestni, mestni svet o izločitvi gospoda Zmiška ni glasoval, pa ste ta sklep sprejeli. Hvala lepo za to, da imate zvaga, da imamo besedo, ne, da niste vprašali, ki bi jo glasovali na tem, ki ne veste, pa to vrlo. Dajem na glasovanje predlog gospod Danič Jagra, in sicer najprej dodamo zaupnost za celovno to točko, sam predlagam posebno zaupnost. Osem mesecev. A to se še ni bilo, Marko, prejem vaš predlog. Kaj, kaj bi videl od njega? Ne, ne, ne. Prepravljam, kaj bo koga se bo razložil. Vse hrani prebral, boš prebral, koga se bo razložil. Evo je bilo. Gospod Brnič Jagr predlaga, obrnaje najprej točke 57. sveta za slovom prebog akcijo, v prvem aktu danes je na platu se zbilo projekt izgradnje pravano z naša centra 30 petine, dolgo se bo sredstvo spravljal se v tem dodatno zadivo. Izvolite, minuta teče. Za to točko nam predlagatelj gradiva prav nobenih osnovno osnovno, kateri niso mestni svetniki lahko odločali. Niti investicijskih osnov za odločitev, nobenih projektov za odločitev, skratka nobenih projektov, naše odločanje v mestni svetu danes na to točko je bilo popolnoma napadne. Zato predlagam, da tisti svetniki, ki želijo, da se glasovanje morebitno potrditi te točke, glasuje posamezno in da se naj posamezni svetniki odločijo, ali bodo na pamet potrebovali za koliko bodo dokumente, kot je tale dokument. Hvala lepa. Dajem na glasovanje ta prvi predlog gospoda Danič Jagr, da ga ne sprejme. Rezultat glasovanja je 11:20 in ni sprejeto. In prekrajamo tudi glasovanje po drugem predlogu gospoda Danič Jagr, da tudi da ga ne sprejme. In si se pravi predlog. Pred nadaljevanjem obravnave 11. točke 57. sveta z naslovom predlog akta spremljanja marca javno se dopati za bilo projekte izgradnje pravno na našem centru, se glede javno glasovanje, da tudi bo vsak svetnik javno potrebno ali sprejeme izgradnje se bo bilo odločiti. Vsako naše glasovanje je javno, je tudi zapisnik, ko prvo na svoj tudi bo tudi gospodarno, da ne sprejme. Večer, da bo sprejmo, da bo še pojasnilo in da bomo aktu vsebina Boga. Prosim, da glasovanje predlaga ne sprejme. Za 12:20 ni sprejeto, nadaljujemo z razpravo. Razpravo so se prijavili. Izvolite, da se Vničič. Hvala lepa, lepa. Predlagam, da odpokličete varnostnike v tej hiši. Poglejte, ne potrebujemo jih, ne vi, ne mi, svetniki. In mislim, da ni nobene potrebe, da so varnostniki tukaj, ki opredeljujejo pravico do vstopa
da to... Mestni svet izglasovanje izključil svoje zbir na zadnje seje, ker je zapustil preko seje. Zadljivo to sejo in bojo varstvo manje, če bo seje postati na lahko čano. Spravi so prijavljeni gospod Omažo Grin, izvolite. Po te točki se sedaj prijavljeno na razpravi, kaj izvolite za sekretarja župana. Prosim? Koga imate še prijavljeno? Gospa Kuza Dolinar, Vrnič Jager, Šiška, Veselo Vodimčić, Žiga Dolinar. Ne, saj je naši tudi prijavljeni. Gospod Jasmišek je vse napisal, da sem napravil pravilo. Žal, vsi podpiramo noce in tudi resnosti. To, da se je zgodilo s postopkom, kako do tega prideti, z spremembami, ki niso nikjer pravilno prejame, na ta način pa ne bomo svetniki sklepati. Zato predlagam, da se ta točka vlakne iz dnevnega reda. Vrsta stvari, na katere je gospod Jazmiček apeliral na drugi seji, drži, to so fakti, ki so razloženi v gradivu. Nič ne drži. Informacije, ki so bile nam dane, so bile napačne. Na ta način se ne da delati. Hvala, gospod Žman, najprej bi dala eno splošno glas. Jaz vas pozivam, da nivo vašega govora znižate na normalno raven. Mi smo tukaj svetniki in vas prosim za normalno obravnavo, ne pa kot bi bili v prsjaku in s tem načinom nas pozivate k našim govorom in odgovarjate na naše razprave. Kar se pa tiče samega centra in... Ne poprosim, jaz vas nisem žal odpovedali pri tega, ker ne vem, če ste vi tiste, ki bo se del določen neve nivo. Kako slabo neko veritev, da bo določen nivo, kaj pa vas ne varno nivo? Če se vi čutite kot v vsako, jaz se ne čutim v vsako. Zelo spoštljivo je nam, da jaz se sveti se sveti. Ne poprosim, če vam nikaj všeči, dajte pozdrav, izvolite. Da v zvezi z točko, ki je pred nami, čisto prvičeno spoča korenike, potem bomo se vedemo, da bomo ljudi znati perspektivni plavalci, želijo in kar nekaj časa že čakajo na prednost novega projekta. Ampak v sami osnovi je predmišljen, slabo pripravljen projekt in brez takšnih okolij investicijskih osnov za to odločitev. Danes se sprejema zelo podobno stvar lahko, kot se je za Stožice, pa je od javno-zasebnega partnerstva postal samo javni dolg. In v izogib temu pač mi ne moremo podpreti tega projekta na način, kot je predstavljen. Predvsem v zvezi z gradivom, kjer se navaja sodelujoče v tem projektu, lahko vidimo, da glede narodnega doma dejansko sploh ni jasno, lastnik česa je in kaj bo lahko vlagal v sam projekt. Po drugi strani pa je zelo podobno tudi za drugim društvom. Torej, kdo in kakšen bo tisti zasebni partner, ki bo vložil denar oziroma pripeljal posle iz same predložene dokumentacije, ne vem. Obenem smo spet pri vprašanju, kako bo udeležena država in na kakšen način pa se bodo pridobila evropska sredstva v izogib zgodbi, ki se je zgodila pri že omenjenem projektu. In dajmo tudi konkreten poziv, da se v izogib sprejemanju nezakonitega akta pridobi predhodno mnenje Ministrstva za finance, ker je po naši oceni ta akt, ki je bil sicer v sami osnovi že sprejet v prejšnjem mandatu, v nasprotju z 4. členom zakona o javno-zasebnem partnerstvu. Oziroma v smislu 42. člena ta pripravljena dokumentacija ni uskladna. Glede na to, torej dajemo predlog za mnenje Ministrstva za finance, da se ne bomo potem ponovno pogovarjali.
pogovarjali in pa prek medijev prepirali, ali je sam akt v skladu za obstoječo zakonodajo ali ne. Hvala. Hvala lepa. Hvala za besedo. Na našo se začela. Po vašem došlju je bilo konfliktno. Povedal, da če bi malo pripravili, da imamo nekaj, kaj pravzaprav šel presvečiti gospoda Jazbička, boste vzadili to točko, ki zdaj obravnavamo, je gospod Jazbiš zelo dostojno samo vprašal gospoda Jazbiča, kako je s tistim projektom, ki je vsem tako učil, da območil je. In ker bom ta to vpraševanje poizvedovali po projektu, če to ni vodilo, ste v bistvu naredili eksces in Jazbiška potem izsili z glasovanjem v izključitev. Še vedno pa vam to, po moje, zdaj ne daje. Gospod Trličagar, ako ste razpravili o točki, o vsebini, enako bomo se prej razjedo tukaj, tako bomo se. Ne razpravo o točki, on razpravlja o gospodu Jazbišku in ne o točki, o vsebini in mi smo zaključili še enkrat v Gosko. Gosko se vidi razpravljati. Spravljamo v točki in nadaljujemo, ampak kot boste videli, se vprašanje tukaj nadaljuje. Mestni svetniki, za to točko imamo dovoljnih osnov, da bi o ne lahko kakorkoli odločali. Gre pa za 65 in več milijona evrov. Odkot? Odkot ta denarnost? Oni često ste ga izračunali. Projekti ne obstajajo, investicijske skladišča ne obstajajo, poročilo gospod Pučanove je takšno, da v bistvu ne izpolnjujete temeljnih pogojev za to nešto razpravo, kar je dejstvo in res, to je, kar je res. V nedeljanju direktivu bi pa rekel, da 65 milijonov je okorektiziral kot voljiv projekt, zahteva postopke po zakonu javnih naročilih in da ne našteva. In zdaj vi v bistvu ta projekta naša, vi se to očitev prinašate k nam v ta mestni svet in ni mestni svetnik je bila še enkrat potrebili nekaj, čemu lahko rečemo. Korist za posameznika škole za grupo. Zdaj tega, ker v bistvu ta sredstva nima nobenih racionalnih pokritij. In tudi mi kot mestni svetniki nimamo nobenih racionalnih podaj, da bi se lahko spolj odločali. Mi se moramo se na pamet. Zato jaz mislim, da bi vi kot pobudnik, kot bo kot tisti, ki taki povete pasajo, sami vidi interes in prelove pasajo. Na to, ko bi bili izpolnili pogoje za to, kar smo pravnalo. Ker če ti pogoj danes ne bodo izpolnili, vi boste pa njih strani, ni dvoma, da se bomo postojili vse pravne sredstve, vključno z ustavnim sodiščem in oporekali kakršenkoli sklep. Zato, ker so kršene temeljne pravice mestnih svetnikov, da v tej dvorani izvajajo pravniško demokracijo. To pomeni, mi odločamo ne samo na svojem imenu, ampak bi imeli vse odločeno za to finančno konstrukcijo, o kateri nimamo pojma, zakaj gre. In če se spomnimo, kako so te vaše finančne konstrukcije potekale v Stožicah, bomo videli, da so bile ne glede na to, kako ste to zadevo danes, tako nakoli lahko zadovoljni glede izvedbe sami del, ampak finančno zadeva še danes nima odgovora. Recimo konkretno jasne, ki se mi tako prijatno naslikate, bom povedal, da sem vam pred tema sejama postavil vprašanje, kratko, da nam stavim, povejte mi o Stožicah to, to, pa to, pa mislim, da vam odgovorim. No, in če nadaljujem tukaj, na tej zadevi bi izpostavil, da investicijski podatki, ki jih potrebujemo za odločanje tukaj, zadevajo vsaj nivo idejnega projekta. In do nivejnega projekta bo naredil odloki za to kompetenje in za katerega so odpadne vse osnovne odločitve. Vi teh osnovnih odločitev nimate. To je čista samo volja. Investicijski idejni projekt bi omogočal izdelavo pred investicijske osnove. To se pravi, iz same higijene, še vedno mi se tega razvoja, iz same higijene obravnave to vrste materije za vami, bi vi lahko pred investicijsko osnovo prinesli sem in mestne svetnike so podnudili k določenju konkretnim mišljenju za nek interes, ki je v tem kontekstu definitivno ločen interes, ampak bi ga lahko vsaj v
usmerili in bi rekli, vendar je nek javni interes, bolj na tem stavu. Na to pa mi nič ne vemo. No, zaradi tega so ta, so vaša obnašanja ob tej točki, začenši z ekscesom predpravljati, tisti prezvanje, te se ne spremljajo. Nobenega dvoma ni, da ste vi izvršna oblast, najvišji predstavnik izvršne oblasti. Mi smo pa zakonodajna oblast. In to, da vi stopite v to dvorano in postopa zra, pa stavite pod pritisk, pod absolutno izvršeno dejstvo, da mi moramo odločati o nečem, kar je vaš interes, sločak izvršne oblasti, da moramo mi v kontekstu javnega interesa to potrebati, to ne gre skupaj. Temu se reče konflikt interesa. In od tega ta stvar ne spremljiva in ostalo se bišče po tem na tem nivoju. Zato še enkrat pozivam, poštovani prijatelji in razumljeni, mogoče ste bili na mnogih poteh, pa nimate niti verjeti, da kaj danes pogleda. Posvičite to točko, ustavimo pogoj za verja razpravo. Nadalje, sama vsebina, ki bi naj izhajala iz projekta, je vendar tako pod natančno napisala, ker 56 cela, pa to je podrobno milijonov se ga rekel, da misli, kje je ta projekt, kdo ga je delal? Slišimo razne stvari, gospod Jakič je rekel, da gre za Lorenzo projekt efekta 2000 čanja, ki je bilo zavrani, ki nima potekla. Ti je takrat dobivamo zdaj ko na nize in se imenuje podupalna. Je pravzaprav v bistvu nek osnutek, ki se ga v tej razpravi da zavoriti na dan odstopiti. Tega tudi to ne mora biti v osnovi. Če pa je to res, pa potem se s tem sprožila cela serija drugih konfliktov. Kako se lahko v bistvu tako velik projekt dela, kot malo dela, kot je ono črno in tako dalje. Verjetno nije razpravo za dela. V nadaljevanju bi samo še eno zadevo povedal. Leta 2000, v času mandata Viktorije Potočnik, smo za ta projekt vodili javno razpravo, široko javno razpravo, ki je na tem projektu videla popolno nestrinjanje z javnim interesom. In tako rekoč eno vlastno, z dveh, treh oseb so vsi potrdili, da ta projekt ni javnim interesom. Prišel do širokega bojkota vseh društev, se pravi, ki se ukvarjajo s problemom postopa urbanistov, arhitektov, krajinarjev in tudi drugih civilnih inicijativ pobud. Vključni so sami v tem dvorani, več veliko večina, ki se ukvarjala, je bila ne proti temu projektu. To se pravi, v bistvu vsiljujete nekaj, zakaj imamo že dokaz, da nima javnega interesa. In hvala Bogu, da moramo. Stotine in stotine kubikov betona in ni najboljivar v centralni Ljubljanski park. Povejte mi, da ni rekla na Tivoliju, Rimske, ali pa katerikoli drugem parku, pa nekome bolje na misle, da se vam najbolj eminentni parku ulivo stotine in stotine in stotine in stotine kubikov betona, zato da bo zgradil neko garačo, po kateri bo anahronistično naskočil po sami razumnimi koncepti razvijal koncept podobnega prometa po mestu. To se pravi, butane prometa po mestu center, še bolj in še bolj in še bolj, brez kakšnih koncepti odločitev. To je samo del tega. In zaradi tega vas še da razmislite postrajno na te zadeve, ker bo prenesla konflikte, ki bodo veliko bolj zapred in vaš rečemo temu dober namen, da se temu spevete, kot pa to, da boste postrajeni na te točke. In še enkrat priznajte na tako in pokličete gospoda Srečka Lota, ki se mu premičite za zelo všečno, ki se zelo drugaja. Hvala za besedo. Gospoda Vrnič-Jagra bom odločeval o tem, kdo je zakonodajalec, kdo je izvršnik, ker lahko si prebral ustavno delo, kdo je na lokalnem nivoju tvorni zakonodajalec. Ampak tukaj sem ozmotil, me je nekaj, kar je bila laž. Laž je bila izrečena, da ob javni razpravi, v kateri se je dolgo polemiziral in drugi kolegice in kolegov upozoril, da govorimo, o spremembah. Gre za akt o spremembah akta v javno-zasebnem parku, skozi izvedbo projekta izgradnje plovalnega in arhitekturnega centra Ilirija, kar pomeni, da smo javno razpravo o tem zelo dolgo. In da bi se mogli citirati nekoga, ki je bil proti tem aktu. Nasprotno, vsi so bili za ta akt,
kompletna športna serena in ga je podprla. In ga je podprla v obliki, kot je bil, nažalost pa Ministrstvo za kulturo zaradi gabaritov in pogleda na hrib, na rožnik, seveda zmanjšala. Veste, kaj je zmanjšala? Odskočno desko za odskok v bazen. Ker če bi jo zmanjšal do te mere, kot se jo zahteva, bi se vsak zaletel v streho, kako se nam uhali pivo in zaletel. Zato je vaša eksplicitna izračena laž, da je javna diskusija pokazala, da se ta projekt ne podpira nasprotno. Podpira se ta projekt v projektu, ki ste ga pa videli, pa pridobimo to, kar pridobimo. Ne nazadnje tudi delež lastništva, o katerem govorite, kako je vse nekaj v zadnjih letih, je delež lastništva 94,46% od Molova, 2,7% in 2,7% od ostalih partnerjev, da ne govorim o financiranju. Financirano, ne bi mestna občina Ljubljana financirala 47% od celega tega projekta. Zato bi prosil, da seveda diskutirate, povedi razlico ali pa referirate do tega. Gospod Vlarič, vseeno se to dobro vedno, da ste imel več časa predvrženo. Saj to se lepo, to se tukaj se včasno. Če date zelo dobro, da se bo minuto, da ga bi se roga zmišljeno, da se čeva je prvo. Gospod Vlarič, izvršite. Spoštovane kolegice, spoštovane kolegi, tukaj bi imela šest ugovor misli, ker spoštovani kolega je razpravljal ad homine, ne pa ad li. Njegove izjave vsebujejo prejudicirane sodbe in temu bi v literaturi rekli glasni monolog, ki je asociativno vdavljen od teme in vsebuje prvine sovražnega govora na ravni besednega zapada in na ravni demonstracije. Hvala lepa, pozdravljamo za dela. Torej, mi imamo za razpravo o današnjem odločitvi za spremembo odloka izhodišča v nekem projektu. In da nekaj popolnoma dobro izhodišče. Zato ni prav nikoli vodena javna razprava. Ne glede na to, kaj je tako. Jaz sem govoril v letu 2000, se pravi, mislim, če bo 2001, ko se pripravil na rovni se projekt. Ko smo bili pozvani, vse da so se nam vse postovskih. To moram kratno. Je šlo za to, da se razpiše javni natečaj, ki bi bil interesno, in temu smo vsi odpovali. To je bil tako rekoč enotni vpliv vse slovenske strokovne javne civilne godine, da se ta natečaj pogotiva. In dejansko, ta gore projekt je bil narejen v razkrote z javnim interesom in ni bil. Komuniška varstva je očitala masika in ne samo to, da je projekt pohval. To, kar danes govorimo, je rekla, in prav je, da zdaj projekt pripravljeno na svetu. Jaz nič ne govorim na tem, da je zmerjeno, profesionalno in celini on je v reškom božnju. Jaz ne vem, ne zahajam velike končnosti tega. Pravim samo temeljne stvari, osnovne stvari se da bolj boljšo sveti konkretivno in politicijsko skončno. In da bi to začnemo slišimo. Da nič. Govorite mikrofon, da nas bo slišal, ker potem, ko nas slišal, težko vam kaj reče, da bo posebno. Super, če mislim, kar je bilo neslišano, ampak če skratka ne bi ponavljal, mislim, da ste me vendar ne razumeli. Replicirao sem zgolj gospodu Jakiču v tistem kontekstu, ko je rekel, da sem zavajal, da sem nagral glede tega, da je javna razprava. Da te javne razprave ni bilo. O tem projektu, ki je zdaj na vizi, o tem kontekstu, o izhodišči, ki pomeni spremembo tega bloka, nikoli bloka tega projekta nišče ni videl. Investicijskih odločitev nišče ni videl. Se pravi, odločitev, rečemo delno, izključam iz vsega stavlja pomembnih odločitev, kako bo zdaj naraža, v tem križišči funkcionirala, to ne veli biti, ampak to mora biti rešeno, kako mora rešeno, mi nismo tudi za to, da bi rekel, ali bo avto voda bila neko tisočno, Vsako znamo 24 na dan, tako ne možete na mnogi bomo ozmati različni štica, kako ali ne bo. To je že rešeno projekt, tega projekta ni. To se pravi, zavljeno, da ste vi nekoliko manj poslučeni in da niste vsem znamo vedno bi počitali tako eno glavnih rahikih. To je nekaj smo nekaj gospodin za tem. In je to res. Hvala lepa. Lepo prosim, vedem, nadaljujemo razpravo. Tako prizor, da se samo pojasnilo. Gospod Doriča,
kalkulacije v partnerstvu, kjer prihaja do spremembe, ker je sam za vas podvoja dediščine, da v naravno se mora objekt in znižati in tudi komercijalno vsebina. In zato se to ne išče več zasebni partner, ker je kot videlo, da bi z nakupom etaže trgovin financiral javni del, ampak v principu na podlagi tega akta se poskuša doseči dogovor, da se že govori več o ministrstvu za šolstvo in šport, za kulturo in SVLD, da bi se polovico sredstvo prizadno pridobilo iz evropskih sredstev za šport in objekt. To, kar bi razpravljalo v projektu, je pa akt, ki je odločil pravi novembre, ker bo razpravljalo, da mora biti določeno, kako se uklonili na svoje. Zato je omogoče, da zgolj vemo razpis, pri čem ste ta trenutek zelo jasno, potencijalni prije partnerju aktu, država s tri ministri, če se bo odločila, nižje sigurno se bo odločila, mestna občina, gre zraven za nižjo, če se bo država odločila, pravarno društvo in lida, gre ste si svojim uložkom, to, ki je milijon pa pol milijon 800 in narodno milijon 800. Te zadnje, če bo tu vse pogojeno, kar zdaj razlagamo v tem aktu, če bo tu spet dobiti zdrav dogovor, je potem razpis, kjer se daje pa koncesija za uporabo garaže, da ga podlagi katerega je mjesto občin treba potreben dan za svoju družbu. In če to ni jasno, onda je vem kaj vam ni jasno. Pa vi razpravite projekt, jaz se ne bom spuštil na to razpravo, ki je zunjen arhitekt, ki je to ljudi bojkot, ki je pač ne bil duh, jaz ga nisem zbral, zbrala je komisija in enostavno projekt, imamo možno, da ga popolnoma zavrnemo do še enkrat razpis, to, kar se zdi dobro, kogar z dukom, pa tista javna stoji, ne, že 10 let, ali 60 starame, in mislim, da govorimo o dveh različnih stvarih. Če vam to ni jasno, meni je zelo jasno, gospod Dragi Vinič. In še enkrat, ne mešam te stvari, če vam tudi jasno še enkrat pojasnim. Ideja osnova, ko smo gledali, da je tekst so osnovi, ki prejšnji se znali bo, da dobimo zasebnega partnerja, kjer bo svoje trgovske del to preplačil, da bo plačil javni del. V taki višini. Ker je zavod za vas preprečil, pa na povedu, je potem profesor Kožel delo dve leti zavodom, da se zbrani projektantom, da smo prišli do te rešitve tega mažnega objekta, ki vidite, kaj je po svi vidi. Ne govorite o tam dovedu, ki je čist tega ljudstva. Ker če tega nimamo, kot to vi hočete, kdo bo pa naročil te projekt za gavno dovoljenje? Kdo ga bo plačil, če nimamo akta, kako bomo financirali? Da ne bo spet potegnuti potezo, ne znam, če gospod Turk rekel, ne, da so vse bogati ljudani, pa daga stane noče, da tudi vse revno. Če predlagate, ne, vi, 9 SDS, s svoje skupini v parlamentu, da vrnaš denar te Ljubljane, potem da ramo tega, da moramo tako sami ni razfinancirati, brez države, tako je sami. Gledajte, gospod Brnič, da vam še, a pa seba se zanima, se vidi, da imate drugi govor, tako da vam pogledam. Ne, gledajte, ovo sam sam povedal, da bo svetu za kaj gre. Izvolite, te imate za repliku nami. Na tej repliki bi rad posebej podaril, da ni pogojal, da vi niste pripravljeni za dosti pogojal za spremembo odloka o javnih zasebnih partnerstvih. To je tudi problem, to je veliki problem. Torej, ko izpostavljam projekt, govorimo o projektih, ki govorijo o konkretni sok, ki bo v bistvu predmet tega javnih zasebnega partnerstva. In partnerji, ki so skratka tih pogojev, tukaj ni. In jaz pravim, da je ta točka popolnoma nepripravljena. Vsem obsegu nisem pa ne, mislim pa, da nisem za eno besedo omenil o gradbenega dovoljenja, ker kakšno gradbeno dovoljenje, jaz sem govoril o tem, da če bi že bil investicijski program v skladu z zakonom pripravljen, potem bi lahko bila pripravljena tudi predinvesticijska osnova. In če je bila predinvesticijska osnova, bi imeli še zelo konkretne papirje na vizi in bi lahko o tej zadevi razpravljali. Daleč, smo še vedno zelo, zelo daleč od gradbenega dovoljenja. Tudi podniško varstvo so vlastno, pa tega še vedno ni noto, kar lahko bi dali neko mnenje. Kratka, tudi če pogledamo tisti projekt, ki vedno nekaj vidimo, pa izhodišča spomnička vrsta, ki ga je izdala ob tem novem projektu, vidimo, da ta novi projekt, tako da je to in osnutek, tako ga imenujemo, ni v skladu do spomnika na spomnička vrsta, glede je tako mali program, ki gre po plave se v ceste, v bistvu zgodno se vidimo. Tako da v bistvu, ampak redko, da mi se ne moramo pomoči, da ti se dovedemo, da te dvajali v bestu, da bo se vidimo, ki ga dovede neko znam, pred tega v bistvu pravim, da ni pogoja za to točko. Ne v kontekstu spremenja otroka javno zasebnega partnerstva in potem še toliko manj projektov, ki ga pa nekateri poznajo in je za dostovalne konce, da bi na njegovi osnovi določil investicijsko vrednost. Odbor, da je neko gospod Dorničar, imam minuto časa.
in še vedno noče zastopiti, da gledam dveh projekti. Akt v javnem sistemu partnerstvu omogoča sploh, da ga s projektom nadaljujem, pa da se to ustavimo. Ko vi govorite o idejnem projektu, projektant je na svoji izkušnji dal neko ceno, ki imamo, da se ta preverja. Dva partnerja sta, ki sta javne partnerje, država pa mesta občina. Če bo država, je tretja partnerja za koncil garaža bo iskal svoj zakon. In to nima sveze, ker če ne bo soglasje vseh za gradno vljenje, potem projekta ne bo. Ampak to je samo mogoče, to nima zveze, da bi razdajate. Očitno ne bo šlo, to šišno. Zbavite se. Ja, hvala za besedo. Najprej moramo vedeti, da gre za projekt izgradnje olimpijskega bazena, ki je bil eden od nosilnih projektov župana že za lokalne volitve 2006. Občina je imela takrat predvsem boljše finančne izkaze kot danes, pa tudi poslovnem okolju je bila konjunktura. Projekt je v tem času, ko je občina če dalje bolj zadolžena in ko se gospodarstvo z majhnimi koraki pobira iz recesije, praktično ne spremenjeno. Seveda hočemo olimpijski bazen, vendar ali je potrebno zgraditi zraven še dve dvorani, ki nimate direktne veze s plavanjem, 16 sob za športnike in 3 konferenčne dvorane, da ne govorimo o savnah, lokalov in tako dalje. Ti dodatki enormno podražijo projekt. Kaj predstavlja znesek okoli 55 milijonov evrov, najbolj ni potrebno posebej poudarjati. Gre za neverjetno prenapihnjen projekt in zanimivo bi bilo videti projektno dokumentacijo, na kakšen način in s katerimi igralci bi bil ta projekt zgrajen. Menim, da je možno v bolj racionalni oceni situacije projekt bistveno podceniti in hkrati pa doseči cilj, ki ga predstavlja olimpijski bazen. Akt praktično črta zasebno partnerstvo, kar naj bi to zasebno pobudo, ker naj bi to zasebno pobudo onemogočilo ministrstvo za kulturo. To isto ministrstvo za kulturo naj bi skupaj z ministrstvom za šolstvo in šport zdaj kar naenkrat priskočilo na pomoč v obliki 30-odstotnega sofinanciranja projekta. Kar 30 milijonov evrov naj bi zagotavljal megalomanski projekt zagotovila država in Evropa. Kdaj in kako ne zasledimo. Kakorkoli zadevo obrnemo, se nam zopet po vzoru služic na mesto javno-zasebnega partnerstva obeta javno-dolžniško partnerstvo, kjer pa na koncu prevelik dolg plačajo Ljubljančanke in Ljubljančani. Še je preveč čas, da se olimpijski bazen zgradi kvalitetno, bolj gospodarno in nekoliko skromnejše glede nekaterih zadev, ki s plavanjem nimajo veze. In seveda v doglednem času. Nenehno pa se ponuja isti vzorec vodenja projektov glede športne infrastrukture, ki kritično zadolžujejo Ljubljančanke in Ljubljančani. O projektih se ne odloča previdno, ampak za neverjetno lakotnost. To na koncu rezultira v predragih projektih, ki hočeš nočeš zmanjšujejo sredstva za samo vsebino športa, da ne govorimo o ostalih številnih področjih delovanja mesta. Repika Zunjakič, razvojne zaslednje nekako. Gospod Šiško mi je preveč samo seveda pravo nabavljena leta in kaj ne bi tam bilo. Smo imeli sem časem počutek, da se ali ne bere gradiva, ali se ga pa noče brati in se ga želi interpretirati v smeri tistega, kar je cilj. Pač očrniti neko zgodbo. Lejte, imamo na eni strani imamo strategijo razvoja športa v mestni občini Ljubljana, ima to zapisan, koliko imamo športnih odprtih in zaprtih športnih površin, počmo vsako leto zgraditi na novo, zato ker je potreba tega mesta v tem, da pač ima športne površine odprte, zaprte, zgrajene, urejene in seveda vode. In v projektu izgradnje plavalne gimnastične zdaj imamo pa naštek. Je pokret olimpijski bazen, to je eno, pa da se strinjava, nima plavalne olimpijskega bazena, katastrofa. Potem sta pa dve športne dvorane, gimnastična in večnamenska. Potem so še manjše športne dvorane, zadovoljne športe, fitness, aerobiko in otrov športne dvorane. Spremljevanje programskega prostora za medicino, športa, masažo, savno, solarje, gostinski lokal in bar, seveda, in trgovino. Ker od nečesa pa mora živeti, da veste, ko delimo se samo za to, ker je pokrit, na mesec plačujemo 20.000 evrov samo za ogrevanje kodeljevskega olimpijskega bazena. Ravno nekje denar vzeti glede na to, da zagotavljamo 107.000 ur klubom in športnim društvom športne vadbe za stoj. Potem pa imamo muzej Staneta Vlovka, jaz ne vem, to slabo ali ne, 16, jaz mislim, da je dobro, ker je ravno, 16 sob za vrhunske športnike, zato da jih tako tudi tam tudi gostimo, 3 predavalnice za izobraževanje in konferenco, poslovni prostori za upravo centra Iberije in Narodnega doma in zunanje športne rekreativne površine za tek in trim in barba. Zdaj mi povejte, v čem je problem tega? Kje je te problem? Vas moti bife, da je ono pregoje? Pregoje. Ja,
so limone, se upravičujem. No, kaj je to vse? Zgradnje takega, da ja vidimo s tem, da se je potem uvozili. Pa, ne pa zdržite, to si izvrno, če bi nekaj gospodu Žižki. No, se je gospod Jakič glavno vse povedal, ampak jaz bi o tem javnem interesu, oziroma o tem, kar ste vi zdaj govoril, kukar češ, edini javni interes pri našem načrtovanju športnih dejavnosti in Ljubljana je pač zelo športno mesto, hvala Bogu, je olimpijski bazen. Tukaj je gospod Jakič povedal in materijali, tu preberete, da gre ob tem za dve športni dvorani gimnastično in več namensko. Tisti, ki smo že dolgo časa Ljubljančani, jaz sem od rojstva točno vejo, kakšna sramota je poleg kopališča Ilirija, še večja sramota, to po svetovnem merilu je ta, da je v narodnem domu, v tej telovadnici, moral telovaditi naš svetovno znani telovadec Miro Cerar. In če to ni javni interes, da dobimo eno spodobno telovadnico, ki bojo poleg tega, da bojo imeli rekreativno telovadbo, tudi vzgajali vrhunske športnike, potem se jaz ne predstavljam, kaj je v Ljubljani javni interes. In če to ni javni interes, da imamo poleg drugega tudi trin stezov in te spremljevalne za tisto, kar mi uporabljamo meščani, potem to ne vem, kaj je javni interes. Skratka, najbolj pa moti to, da en sam, konkretno vi, gospod Šiška, govorite v imenu nekoga, kaj je javni interes v športnem oziru za Ljubljano. Vse to sem hotel povedati, pa še to bi dodal, da jasno, da to financira, da še enkrat rečem, 6.7.2009 smo mi javno razpravo bivši mestni svetniki upravili, smo vse te debate, ki te poslušamo dalj skozi in smo se vsi zadinili, da je to projekt, ki je še kako pomembno za Ljubljano in Ljubljančane. Hvala lepa. Je še jaz ne zbirka, ne? Še enkrat, gospod Zdaničak, ne morate si da. Ne morate bi odgovarjati, ko so nasite. Gledajte, vsaj poslovnik preberajte. Gospod Šiška je razprava. Njegov razprav lahko si replicirajo. Potem lahko samo odgovori. Ne morate pa biti pismo, ki replicira odgovarjati. Zdaj bo prosim, ne bi se vzpaš finančne konti, ne replicirati. Prosim, dve minuti. To, kar vi pravite, da niso kulturo najprevečje, ne projekt. Samo da poslujete, da je podati delovanje. Zavod za vas prepašnje, to je vedniški. Popolno meni se nagradno za kulturo je reklo ne. In potem smo se začeli skrati rešiti, kaj je, ki so kulturo ima pa interes, da iz Narodne galerije spravi ta Narodni dom to, kar je potrebičeno. Druga zadev, ko govorite predrago, jaz vidim, da vas ložice boli v SDS-u, in odbor še to govorim, izivam vas v SDS-u, pokažite v Evropi, na svetu, njegov predsednik je moral biti. Njegov, gospod Šiška, vam člano SDS-a replicira, ne me prekinjati, vam člano SDS-a dokazate, ki je v Evropi en stadion, eno dvorano, ki je cenejša kot Stožec. Izvolite, imate poziv in potem prite številka, ko govorite predrago, tako zelo da pamet. O tem, kaj je drago, se danes niti ne govori, gospod Šiška, koliko stane, ker se ne ve, koliko stane. Mi razpravljamo o aktu, jer sem Bartosu, vse gospod Šiška, če je država bo podrežena in mesto, ko razpis za izvajalce, jaz ne vem, če tega ne razumem, ker javno se bo Bartosu tega ne odajem. Če bo jo pogoj izpolnil, da bo gradni problem, bojo vsi argumenti, ki je prej gospod Šiška, če bo država prispela 20 milijonov za vse sredstvo, potem bomo lahko šli v razpis. Edino, kar bo mesto dalo, v zasebnem partnerstvu, če koncesijo za garažo, jaz sem drugače enako jasno. Vas pa mirno pa, kaj da želite, gospod Šiška, član SDS in drugi SDS, prijte na eno licitacijo, ki je danes zastavljeno, da vidite, kako bo zgleda licitacija. Ede, prijte in v štirih in kako bi se že bo predložil, če bi bil kakšen favoriziran. Dobite tisti, ki je najcenejši. Tako da bo, da ne boste govorili floskole na pamet, vam pa lahko bomo obiske, ko delo zelo ali dvorane, za Evropsko prezo Božo, to ostane dvorane, tu, kad se vzeli skoraj samo dvorane. Izvolite na preko, se ne znam sjele, gospodine Dinčić. Hvala lepa za besedo. Jaz spremljam izgradnjo tega kompleksa Ilirija že zelo dolgo, še pred kamnom, pa temeljni kamen in tako naprej in seveda podpiram. Celo tako zelo cenim prizadevanja župan, da to zadevo peljete naprej v teh časih in se mi zdi to prav.
Seveda je treba iskati racionalne in učinkovite rešitve, ampak seveda ne bodo tudi sodobne in ne tak objekt, kot naj bi to bil v Ljubljani, vendar lepo primerljiv z objekti, ki so v Evropi. Zato več v tem dnevi, ko je bilo že zelo veliko povedano o javnem interesu, bi pa nekaj drugega, kar se mi zdi tudi javni interes, pa bi raj govorila v športu, pa ne bom, ne. To je ta koncesija za garažo. Moje mnenje je, da garaže v Ljubljani, garažne hiše, ki so prazno prazne, seveda kažejo, da je nekaj narobe. Jaz se vsak dan vozim mimo garažne hiše Meksiko, 500 prostorov je dnevno praznih, 500 približno, malo manj, tam bi 480, 500. Tudi Šaranov ni polna, tudi ostale niso polne. Nekaj je narobe in kot koncedent lahko sledimo javnemu interesu vsaj tako, da zagotovimo parkiranje v tej hiši, ki bo in ki bo zgrajena in upravljena na podlagi koncesije, da si koncedent zagotovi nek vpliv na režim koriščenja in pa seveda to pomeni tudi vsaj soglasih ceni, ker to nima smisla, da ima Ljubljana toliko praznih garažnih prostorov. In še druga stvar, to ne vem sicer, pa vendar mislim, da bi tu šlo v koncesijsko pogodbo, te garažne hiše, ki imajo tako strašansko ozka parkirna mesta za te strašansko velike avtomobile, so velika uvera starejšim šoferjem, pa bom prijazna, pa ne bom rekla tudi ženskam, ampak vendar. Mogoče mečka širš bi tudi lahko zahtevali tako, da bi bilo parkiranje prijetno in poceni. Hvala. Hvala lepa. Hvala, da bom povabila tudi tako vesel, nekatera garaža hiše, ki je mesto občin investitor, bo zdaj vedel, kaže so parkirna mesta. Gospod Turek, kako spravlja? Ja, hvala lepa. Najprej se spoštovani kolegom upravičujem, da sploh razpravljam o tej točki in da vam razpravljamo o tej točki in da vam jemljamo čas, če ste to razpravo že upravili v prejšnjem sklicu. Jaz ne vem, zakaj je zdaj še enkrat točka na dnevnem redu, ker je očitno se je nekaj spremenilo. Moram reči, da se zelo strinjam, da Ljubljana potrebuje spodoben olimpijski bazen in se tudi zelo strinjam s tem, kar je kolega Zitera govoril, da je potrebno mesto športno dvorano iz vseh iz Narodne galerije. Tudi kot je tudi sramota za galerijo, da pravzaprav nima ene celotne stavbe, da ima prizidek, njen del je pa delovalnica. Zdaj se mi zdi pa škoda, ne, da gradiva, ki imajo ponovaj neko splošno podporo, ki bi lahko imela podporo vseh v tem mestnem svetu, niso pripravljena tako, da bi te stvari res lahko sprejeli in bi rekel, da super, da imamo nekaj bolje čim prej narediti. Najprej, ne, vsemo skupaj rečemo javno-zasebno partnerstvo. V tem javno-zasebnem partnerstvu je MOL udeležen s 95%, ki je zdaj to zasebno partnerstvo. Temo, če imate vi svoje koncesijo za garaže, ni treba, da se ta elektrovna zadeva imenuje javno-zasebno partnerstvo. Ne? To zbuja sum, ker javno-zasebno partnerstvo, prostite, se dostikrat izcimijo v nekaj tacka, kjer zasebno profitira, javno je pa ne zgodi. Kaj naprej ponavljate tole v Stožicah, ne? Jaz se bojim, da naš problem je, da sprašujete, pokažite mi cenejši objekt, mi sploh ne vemo, koliko se nas te Stožice v resnici stale v celoti. Vi ste govorili o strošku niti evro, ne? Ta strošek niti evro, ta denarna enota, vaša niti evro, mislim, da je težka reda velikosti 200 talerjev, kako si se pa večkano zmogli. Govorite o evropskih sredstvih. Gospod Urk, se pravičujem. Pustite lahko da... Ne, to se pravičujete. Gledajte, zdaj bo še ena minuta. Treba biti malo resno, da se odkrijemo ta način. Ni noben problem. Prepimo se v razpravi, ker... Nema kar kaže čas. Ja, treba še ena razprava o tem govorba. Pustite, če razprava ni nas poslovnica, mi se pravičujem, gospod Turk, jaz sem repliciral gospodu Šiški, ki je omenil Stožice pri projektu Ilirija. In govorite o Iliriji, lepo prosim, in imate tam vse elemente, da poveste, kako se gotovo so, da vas držite. Govorite o vseh elementi,
elementa, iz katerega bi bil razviden nek idejni načrt, v gradivu jaz nisem videl, če ste ga videli spomladi, škoda, da ga oziroma lansko leto je škoda, da ga nam je zdaj zdajle dodali v gradivo, ne, da bi vedel, kje se bodo v to garažo recimo ljudje vozili, ker je prometna zadeva na tistem mestu zelo zoprna, ali pa če jih peljete čez Tivoli, je zadeva še bolj zoprna. V zvezi z evropskimi sredstvi je tukaj dopis ministrice Bručanove iz časa pred prejšnjo sejo, pa po njeni zamenjavi, kjer pravi, citiram, v vsebinskem smislu pa kredeni predlog ni zasnovan zgolj kot športna infrastruktura, temveč je zasnovan mnogo širše in ne mogoče umestitev predloga enega projekta v predlagani okvir okvirnih programov GR. Skratka, ta zadeva tudi pade. In tole sem prihranil za konec, da mi ne bi takoj vzeli besede. Še vedno mislim, da je bila izključitev kolega Jazbinška na sploti s poslovnikom. Hvala lepa, gospod. Tista tradicija Ljubljane, če sta svojemu loštvu te dva. In če sta te dva društva sporna, ne, in svojemu loštvu, kako ne reka, druga zadeva, ki pravite, da niste videli projekta in da ga ne poznate, tega jednega projekta, to je prosto projekta se spet na stran. Pa še enkrat, to predverjate, da so je Bručan. Jaz sem bil na sestanku in kar nas govorijo, da bi se pač prisvali po tem sistemu z vsko Bručanom, vsko Bručičem, Buča Drobec, svojim sekretarjem, gospod Lukšič, gospod Pelko, v našem srednji je bil kolega Kolec, kolega Medogorker in gospod Bankoč in gospod Crnek na našem zadnju. Sestanek je napisan, niso šlo se vsevci napisali do roka enega meseca, pregleda provincijalne prevzata sredstva, kjer je tudi država zainteresirana, pa išče vero. Ne vem, če bo naša. Ampak če tega akta nima, ne, potem tudi naprej ne grem. Jaz sem že prej povedal, da če državnega drža ne bo, potem je to. Mestna občina, če ne daj bo zelo, da bi sama sfinancirala. Mestna občina pa svoj vložek odvira na dva načina. Vložek zemljišče in s tem tudi konec spora z danem dolgo, kar smo tožili. In drugič, denar iz koncesije za garaž. Brez tega ljudi ne bo tega objekta. Če vam to ni jasno, ne vem, kaj ne rečeš. Hvala lepa. Če lahko se ne bo izvolite, tako me dati bo minuto. Prej, jaz gradiva o tem, kaj ste se vi na 4, 6, 8 oči pogovarjali z gospod Bučanovo, ne vem, jaz pač sem citiral dokument, ki ga imam. Škoda, da tega ni v gradivu. Tudi reference na te spletne strani, kjer bi naj bi vsi ti načrti bili, jaz to gradivo nisem našel. Ob vseh teh megabajtih dokumentacije, ki jo dobivamo, ne, dokumenti so po 100 mega in več, se toče po internetu več minut, bi dal pa še to zdravo. Še lepo se. Da
trdje, ker je prišel na sejo mestnega sveta. In to samo zato, ker so pač limone po taki ceni, kot so. Zdaj, jaz moram reči, da se počutam, da mi je bila informacija zamolčana na prejšnji seji mestnega sveta, ko berem gradivo o javno-zasebnem partnerstvu s spremembo in datumom 25.3.2011 in potem zaradi predložitve oziroma preložitve seje dobim v roko dopis službe vlade za lokalno samoupravo, ki je bilo izdano 23.3., torej dva dni preden je gradivo sploh za mestne svetnike bilo pripravljeno in se sprašuje, zakaj tega dopisa enostavno mestni svetniki nismo dobili. In vam garantiram, da bi večino današnje razprave v precej mirnejšem tonu opravil, kot jo tako, da mi nek tak dopis, ki je ključnega pomena za odločanje mestnih svetnikov, dobimo, rekel, po neformalnih kanalih. In potem, ko primerjamo uradno gradivo za sejo mestnega sveta o novem modelu javno-zasebnega partnerstva, lahko preberemo, da je mestna občina Ljubljana poslala na SVLR in na MŠŠ nek predlog za projekt, ki je vreden 64,9 milijonov evrov, medtem, ko v tem gradivu jaz, pa če sem še tako sposoben računati limone, ne najdem tega zneska. Skupaj evro brez DDV 57,737 milijonov nikakor ne pride do vrednosti 65 milijonov. In se potem sprašujem, glede na to, da gospa Bučanova referira na predlog, ki je bil poslan, torej iz prejetega idejnega predloga projekta ni moč predeliti v zaključku, kjer projekt je bil poslan. In zdaj pa vi, kot župan, zdravo razumsko povejte, a ni moj dvom upravičen, ko glasujem o nekem predlogu, katerega vrednost je popolnoma drugačna kot predlog, o katerem odloča SVLR in verjetno tudi MŠŠ in verjetno Ministrstvo za kulturo. Zakaj torej kot mestni svetnik ne moram dobiti končne oblike tega predloga, ki je bojda zaradi takšnih in drugačnih razlogov spremenjen, za katerega pa ne vem, ali je to Lorencev, ali je to gospodo Koželjev Vidmarjev, ki se daj groži v bolj, ne vem, kako ni se jaz normalno odločil. In edino, ker spravimo to razpravo o tako pomankljivi informacijski zasnovi, zelo pomankljivi informiranje od svetnikov je, da bomo spet eno žalčno razpravo o zadevi, ki se načeloma si strinjamo, ampak se veste, ker ima pride spet cena limon, ben, ne, se pa ne, ne. Za nas so te limone predrage, za vas pa očitno nobena limona ni predraga, ne. In imamo potem takšno razpravo, tako da se pravim, jaz sem prepričan, da z ustreznim gradivom marsi kakšen takle neprijetno razpravo lahko prebrodimo, dobro Ljubljančan in Ljubljančan. Hvala. Replika Zoran Janković. Zdaj ne vem, ali vedno se nastopa, da zavedate. Če bi vi hotel, da damo to številko tako na tačo, ki hočete ono med proizvega dovoljenja, ki stane? Gospod, lepo prosim, zadržite se. Zadržite se. Ki stane toliko in toliko. Projekt za gradno vrenje treba narediti, treba je to razpis. In to se bo eno prej zgodilo. Če tega sredstva državlja ne bo teh 30 milijonov, potem projekt ne bo šel naprej. Zdaj bo, ker nikje od tega se zvedna nika, kje več najde. In zdaj preposlato odgovor, če noj se stopi, kaj pa ta akt preprečuje javnost pa transparentnost? Gledajte mi, gospod Lokar, ki ste tako transparentni razložiti, kaj ta akt preprečuje. Pa vas poberu na limonado, da se to razložim. Akt mi govori, koji imamo trije partnerov, Ilirija, Narodov pa mjesta občina. Štartamo s projektom, če dobimo narod države in potem še mjesta općina ne more najdem 50 milijonov, kaj 50 milijonov za cen zemljišča, ne more najdem 50 milijonov, ampak jih bolje jedi sve skozi koncesijo. Ne more jih pa najdem krije. Vaša vlada. In zelo preprosto, te repliki, v te repliki bo še enkrat krije. Ne vidim, kaj pa se tle, kaj pa če ne razumljivo. Tak, ta trenutek imamo dve škodni društvi, imamo mestno občino in potencijalno državo. Zakaj ko sta Bučanov drobec dala ven, kako ste rekel, na neformalni čin dokument, ne znam,
Gospa, zakaj? Zato, ker smo videli do dve leti kasneje in jaz vem, kako se mi menili tam. In lahko tudi dobite, pa ne rešete. Če bo ta odgovor negativen, projekt ne gre, ker mi dalje pravimo, jaz ne razumem še enkrat. Pa dajte ne povratite zgodbo, ki se je naredil. Zvijete, javil, avgust se dešil za 170 milijonov, ko zgubite volitev, nas gine. A nekaj, ki že s tem. Vas mi dana ne zanima, dragi moji. Mi sam na kada radi. Gospoda, imate odgovor na repliku, pa na ven drug. Izvolite. Torej, vi ne morete govoriti, imate pravice zdaj. Gospod Logar, pa ti osvobodite. Mislim, da niso niki in vključeno razpravo. Oprostite, jaz sem na to sejo. Gospod Logar, izvolite. Imate njim. Vi lahko še tako, bom rekel, hodite po mene. Sam mi ste mi povedali prvič, zakaj so številke, s katerimi operira gospod Bučanov, popolnoma različne kot tiste, ki jih imamo mi v gradivu. In še enkrat povem, če bi bilo, lahko dokažam, če bi bil ta dopis, oziroma ta projekt, ki je bil poslan Bučanovi, v tem gradivu vam garantiram, če je tako vse pijamo, da bi pripravljate, da se nihče ne bi razbudil. Kaj se pa tiče vače limonade, prejšnjo sejo ste ponujali pivo gospodu Zbinčku, pa je dosti mogo gamarica popela, tako da hvala lepo za limonado. Zbinčku sve za sebe. Gospodu Zbinčku, ne morate se že razpravljati. Ne morate. Ne, ne morate. Da to prosim, gospod Marika. Sedo, pustite si dovolj vprašanje, kdo je tukaj zasebni partner? To vemo. Kdo je tukaj zasebni partner? Reko ste prejle, da je to javno zasebni partner. Vam je prebrala, gospod Mojeka, predivno jasno piše, da se ne reko, počekajte malo, mi razpravljamo o aktu, ne o gradivu. Piše, vi ste rekel, da je to javno akt o javno zasebnem partnerstvu med državo in občino. Ne, tega jaz nisem pisal. Kako piše, kdo je zasebno? O, kako povej? Ta akt, planska sprememba, nima podlage v tem citiranem 40. členu zakona, neki v 27. členu statuta mesta občine Ljubljana, ki določa pristojnosti zvezdnikov in vse določa pristojnosti župana, ki je podpisan pod spremembo tega akta. Moram povedati, da je akt tako kot pogodba en konkreten akt, ki ga na tak način ni mogoče spreminjati. To so izredno velike spremembe. Že prvi člen, ki pravi, da bo sklenjeno, gre za akt, ki je že bil sklenjen, zdaj pa govorimo, da bo sklenjen v eni izmed oblik javno-zasebnega partnerstva, določenih z zakonom. Akt mora določiti obliko, ne da določa, da bo sklenjeno v eni od možnih oblik, torej neopredeljeno. Tudi drugi člen, ki spremeni tretji člen, ki določa, da bo v okviru javno-zasebnega partnerstva javni in zasebni partnerstvo projekt vključila nepremičnine zemljišča, to se pravi, da spet govorimo v nedoločeni obliki v nekih bodočih nepremičninah, ki bi najpraviloma bile pošlo razumela nepremičnine občine in nekoga drugega zemljišča, ki jih naj bi ga na tem kraju. Zato je predvidena možnost prenosa stavbne oziroma lastninske pravice. Stavbna ni oziroma lastninska pravica, to je pač dva različna forma na dele projekta, ki se nanaša na garažo, hišo oziroma kot veliko, spet prenos lastninskih pravic, ki niso stavbne pravice, ki se nanaša na garažo, hišo, ki ni oziroma kot veliko koncesije. To so taki zelo izpustljivi in zelo nedoločeni stavki, ki imajo lahko zelo različen pomen in ko se za tak akt nespremljivi. Zadnji ostavek 12. člena glede določa, da so se stranki že sklenili ta akt, v katerem so se govorili o tveganjih in iz tega prekresajočih tveganjih zasebnega partnerja, ki
se praktično s tem, ko se briše zadnji stavek v 12. v prvem stavku 12. člena, se to praktično priče in v skrajšanju to pomeni, da zasebni partner nima več nobenega rizika in v 13. členu se tudi stavek zmeni, tako da se krasi javni partner bo prevzel financiranje projekta iz vlastnih državnih in evropskih sredstev, ter drugih virov javnega financiranja, to ne drži in to so zelo, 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 zelo sporne določbe. Gledajte, če je javni partner občina, ima lahko samo lastna sredstva, ne more imeti državnih sredstev, niti evropskih sredstev. Državna sredstva se pa lahko na podlagi 40. člena postavljajo se za lokalno samoupravno skupnost določijo samo z zakonom, država mora biti imeti za to naprej pripravljena, določena sredstva in jih lahko za lokalni skupnosti samo z zakonom, ne pa s tovrstnim aktom. Tako da mislim, če bo to tako, on ta akt za državni denar praviloma naj ne bi šlo tako, ampak to pa če bila je. Hvala lepa, predvidam gospod Benedlo. Jaz vas nisem razumel. Jaz vam predlagam, da v skladu s tem, kot je predelovalo, to što upravljam skladu, ko je tu. Gospod Špinjak, znam. Sada je telefon, ko se sedja. In ni prav, da se tako dela po dediščina. Pohvalno, da se stvari lotevamo, vendar pa, ali je obseg, katerega smo se dotili, res pravi, da slišim o raznih dvoranah, kongresnih predavalnicah. Morda bi se lahko skrčil ta projekt za te kongresne dvorane. V okolici imamo hotele, imamo Narodno galerijo, muzej, naravoslovniki imajo vsi take kapacitete, Cankarjev dom. Morda pa se v času recesije vendarle da nekoliko privrčevati s prilagoditvami. Sprašujem pa tudi, kaj je zaupana za Ilirijo. Kje je zdaj stolski načrt, kjer je Ilirija umeščena? Hvala lepa. Še do razpravi. Priključujem razpravo. Moment. Kdo se? Jaz sem se prijavila. Prav, sem razpravo. Ja. Kako več? Ste me prezirali. Na mojem prvenu možete nam odgovorne izvolite, so vas je kudeč izpravo, vaša naslednja. Hvala. Glede na to, da ste v prejšnjem mandatu imeli predstavljen projekt in da je zdaj nov mandat, bi bilo korektno, da bi bil projekt v celoti predstavljen svetnikom v novem mandatu. In bi marsikaj bilo mnogo bolj jasno, kot pa je jasno zdaj, da pa je dejstvo glede dokumentacije, ki je priložena, je pri vseh točkah, ne samo pri tej dokumentaciji, tista res, ki je samo pika na i, da pa smo tisti, ki se še kako poglabljamo tudi v osnove in tudi tukaj zato, da ni investicijskega načrta jasnega, da ni na osnovi idejnega projekta narejena specifikacija stroškov, kar seveda vsak idejni projekt lahko ima in da je o tem mnogo lažje potem govoriti, če pa vi vse to veste, bi pa seveda to naredili ponovno predstavitev. Ker vsega, kar je nekoč bilo dogovarjano, pač ni moč vedeti mogoče samo z pisane besede. Hvala. Še dobro spravi. Zaključujem razpravo, da to prosim dodalo na vzočnost. Rezultatno vzočnosti 25. Glasovanje potekalo sklepno. Mestni svet, mestna občina Ljubljana, sprejela predlagatelja sprememba, kako je javnost in partner, sem zgodilo projekta gradnje z Glavano, glasovnega centra in njega. Prosim za vaš glas. 7 proti, hvala sprejeto. Prehajamo na 12. točko prejšnje seje. V
Nadeva ste prijede, prej so prišel pristojnem odboru za šport, posebno so na kolenicah za kratko uvodno obrazložitev. Spoštovani mestni svetnici, mestni svetniki, spoštovani župani. Mestni svet je decembra 2007 sprejel sklep o ustanovitvi javnega zavoda Športno rekreacijski center Tivoli. Predlog sklepa, ki ga danes obravnavate, sprememba sklepa ustanovitve javnega zavoda ŠRC Tivoli uvaja nov način, nov naziv zavoda. Po novem se bo zavod imenoval javni zavod Šport Ljubljana. Zakonom se usklajujejo tudi dejavnosti, in sicer standardno klasifikacijo dejavnosti. Urejajo se pogoji za imenovanje direktorja, s čimer se pogoji prilagodijo tudi bolonske študije. Sprejem tega sklepa se v upravno ponaša tudi stadion in dvorana v centru Stožice. Predlagam, da mestni svet sprejme sklep o spremembah sklepa ustanovitvi javnega zavoda Športno-rekreacijski center. Hvala lepa. Prosim, Zlobon, stališče odbora. Hvala lepa, gospod Cipar. Pijedan spravo. Gospod Špinjec, izvolite. Hvala lepa za besedo. Verjamem v dejavnosti tega novega torej tega sklepa zavoda. In sicer ima odreden člen, tudi dejavnost R92-02, predajanje igre na sreča, razen v igralnicah. Torej, to je neka dejavnost, ki bo potekala tudi v tem športnem centru. Mi vemo, da bodo ta športni center kupili tudi mladi. Po čemu je potrebno prirejati igre na srečo v takvom centru? Jaz se vemo, da center potrebuje zaslužek, tudi komercijalno zaslužek. Vsi mislim, da se tem, s tem dela škoda. Glede na nadaljevanje vsega tega gradiva, pa lahko vidimo, da gre pravzaprav v obrazložitvi, pravi javni zavod športno-rekreacijski center Tivoli, ponovno javni zavod Šport Ljubljana, bo upravljal s centrom Stožice, kjer bo nameščena tehnološka in informacijska oprema omogoča tudi prirejanje z raznih iger na srečo, tombola in podobno. Predstavljate si, kaj bodo mladi delali v avtomatiku, da bi sedeli in igrali. Jaz mislim, da to ni pravi prostor, kjer bi se postavili igralni avtomati in kjer bi sploh potekali igre na srečo. Igre na srečo ne potekajo ločeno od tega in protestiram proti takemu sklepu. Hvala. Hvala lepa, hvala za besedo. Ime javnega zavoda Šport Ljubljana nakazuje na vse obsegajoči zavod, ki bo skrbel za celotno vsebino športa in športne infrastrukture v Ljubljani. Je pa potrebno upozoriti na prepogosto menjavo imen zavodov. Ravno pri predprejšnji točki smo sprejeli poročilo o likvidaciji Agencije za šport Ljubljana, ki je bila predhodnica zavoda Športno-rekreacijski center Tivoli. Vse to, vse te menjave so namreč povezane s stroški postopka likvidacije in prenosa premičnega in nepremičnega premoženja na naslednika. Kaj pa vsebina? Govori se o prirejanju Moca Škrinjar, že rekla zelo pač tombole in ostalih iger na srečo. Sam se sicer spomnim tombole z mojih vlastnih let, vendar tukaj gre najbolj za drugačno zadevo. Kdo bo nosil stroške organizacije in reklame za to tombolo? Zanima me tudi, ali so pač po to dejavnosti tombole in drugih iger na srečo zadaj športne stavnice kot oblika iger na srečo. Kaj pa upravljanje objektov, za kar bo moral skrbiti nov zavod Šport Ljubljana? Kako se bodo pokrili zelo visoki stroški vzdrževanja športnih objektov? Prav gotovo bi bil na mestu boljše zasnovan in bolj aktivan razpis za udarve imena dvorane in nogometnega stadiona. Vsekakor za malo bolj razumno ceno, ki bi dolgoročno pomenila bolj stabilen dohodek za pač pokritje visokih stroškov vzdrževanja. Hvala za besedo. Zdaj bomo prehodnikom gospoda Šiški, samo da bom svoj besedo. Samo gospodo Šiški. Ja, samo gospodine. Vem poslovnik, ki sem ga prav. Samo glede imena dvorane, se želim, da gospod Šiška prepelja kakšnega, ki bo tudi mogoče malo manj dal 500 000 na leto. Ampak samo da bo ne bo nesporazum. Agencija za šport se v resnici pridružila, predružila, oziroma združila za oddelek za šport, ki je bil oddelek za šport.
postavljeno. Leta 2008 je bil sprejet akt o ustanovitvi javnega zavoda Tivoli, ki je v resnici razen spremembe imena spremenil kompletno, kako se tema reče, zemljevid športnih objektov. Mestna občina Ljubljana kot lastnik vseh športno-rekreacijskih površin, pokritih in nepokritih, se odločila, da vse združi v en javni zavod. Takrat sta se združila že ustanovljena, sta pa bila dva, javni zavod Bežigrad in javni zavod Tivoli, in se je ustoj Bežigrad pridružil. Nam vsi športni objekti so pa se pridruževali. In edino, kar mi smo spomenuli, je bil seveda ime, ne, in zato je tudi moja sprememba in je potrebna, glede na to, da zdaj smo dobili tudi Stožice. Kar se tiče prirejene igre na srečo, pa smo si v resnici, glede na to, da današnji javni zavod, ki bo jutrišnji upam Šport Ljubljana, upravlja z 78 objekti, je prekratno prišel tudi do medijacije, v kateri je javni zavod Tivoli današnji dobil upravljanje tudi hipodromu Stožice. In na hipodromu Stožice eno od teh je pa seveda konjske dirke in zato smo si vzeli, mogoče rečem ambiciozno, tudi načrt, da bi lahko prirejeli ni na mesto drugi, če bi seveda dobil koncesijo, tudi seveda stavnice za konjske dirke in s tem na nek način poskušali 70%, ki zaslužimo na trgu, zaslužiti tudi svoj dejavnost. Ja, jaz bi kar imel en predlog za ime stadiona, to je stadion Slovenija oziroma Arena Slovenija in mislim, da bi tudi država Slovenija dala dosti več kot 500.000 evrov. Sprejet predlog za Šiška sem naredil. Bom povedal razpis. To je na leti. Zaključujem razpravo. Ugotavljam navzočnost po tej točki. Rezultat navzočnosti 36 glasovanja poteka o sklepu mestni svet mestne občine Ljubljana. Sprejme predlog sklepa sprememba in dopolnitev sklepa ustanovitve javnega zavoda športno-rekreacijski center Tivoli. Prosim za vaš glas. 32 za je proti sprejeto. S tem smo peto sejo zaključili. Odrejam pauzo, da je 16.45 do 17.00, da se lahko zgodilo sliše priključi seji 6. O dogodku, ki se zgodil pred pokolnjeno stopnišče, gospodja Zbišek je bil izkušen na 25. seji na policijo. Policija prišla, naredila popis, ko je začel gospodja Zbišek ubiti, so ga podružili, da ga bo prijavljeno za kršenje javnega reda in drug. Čekali smo 15 minut, da je pa da pa to sporočilo, da bo zamudil, ker je da bi. To je bilo sporočilo, ne. Na seji navzočih 43 svetnih svetnikov smo sklepčili, da to nadaljujemo z delo. Prosim vas, lepo prosim. Zajte, prijeli se 5.6.7. sveta. Po sklicu se prvi predlog sveče Kupa Zeleni Slovenije z umik na sledi točke 11a. Predlog sme dobri prilike načeta prvo nečeša obdružena desna prebivanska leta 2011, 11b. Predlog dobrojitve leka načeta razvojena sta prvičem obdružena mesta točke 11 za 12. Odpriva razpravo v njenem redu. Nije razprave s... Ugotavljam razločnosti celotne točke, lepo prosim. Ne bom, povedi. Ne stoji za začetek. 7.30. Najprej dajte glasovanje predlog. Sveče bilo, da je da so vaša najsta A in B točka. In predlagate, da je stojimo proti. Glasovanje poteko pred prvim predlogu Svečega obzirani Slovenije, ki pravi, da se predlaga na 11. točko makne, predlog sprememb in dobitev leta načrta problema nepričnega premoženja mesta leta 2012. Predlagam, da so odgovorni. Gospod je zbiš obzirani Slovenije. Pazim, obzirani Slovenije, avtor je zbiš še kje. Še je za, še smo bez proti, ni sprejeto. In sedaj glasujemo o drugem predlogu istega Sveča kluba Zeleni Slovenije, ki predlaga se predlogom proti.
in pravi, ne slovate najstavije določe, da stavom predno dokumite in načrta polaga na tem še proženje s prilazi 2.15. To sem da dokaz. Za 8.16 proti ni sprejeto in se da glasujemo od dnevnega reda. Mestni svet, mestna občina Ljubljana, sprejem predlog dnevnega reda 6.17. sveta. To sem da dokaz. Res je zajem plod. Hvala lepa. Prehajamo na točko 1. Potrditev zapisa po 4. seji in 2. izredne seje mestnega sveta mesta občine Ljubljana, katero ste prejeli, odpiram spravo za teh dveh zapisnikih. Izvolite. Se preučujem, pri tej točki že začela razprava, vendar je bolj pomembna, kot mogoče na videz izgleda. V 4. seji se verjetno vsi še dobro spomnite zapleta, ki smo ga imeli za glasovanje. Zapisnik ne odraža stanja in dogodkov, ki so se dogajali v dvorani. In tudi ni jasno zapisano, kaj se je točno dogajalo. Imamo program, ki smo ga dobili, oziroma ki je prišel preko elektronske pošte in katerega povzetek je potem nekako narejen v zapisnik. Že govori o tem, da je prvo glasovanje zahtevo ponovitev tega gospodja Zdiček, kar ne drži. V magnetogramu je zapisano, da je nerazumljivo iz dvorane. Vsi, ki smo takrat bili tukaj, vemo, odkot je ta glas prišel, lahko identificiramo tudi osebo, ki je to dejala in to nikako ni bil gospodja Zdiček. Dalje je moje ime namenom ali pa slučajno narobe zapisano. Jaz sem bil tisti, ki sem napovedal pri imenu svetniškega kluba SDS odhod svetniške sekine. Točko 7. Na strani 42 zgore. Tretja vrstica. In potem nadaljevanje. Dve vrstice nižje pri svetniku Istoviču in potem kako se je prišlo na glasovanje. Kjer je stavil županje, piše na javno posamično glasovanje. Tukaj nekje mi je zapisano to, da je bilo posebej upozorjeno, da gre za resne kršitve statuta oziroma poslovnika mestnega sveta in seveda tudi v nadaljevanju pod točko 2 na tej isti strani je narobe tako v magnetogramu, kot v zapisniku zapisano ime, kdo je dejal, da bomo zapustili to sejo. In seveda tudi razloge, zakaj. Mislim, da razloge morajo biti natančno opisani. In s tem je treba seveda povedati tudi to, da s tem, ko smo ponovili glasovanje, je bil kršen 74. člen poslovnika, kjer je zaradi tehnične napake morala tisti, ki vodi sejo, ugotoviti, da je za tehnično napako, takšne ugotovitve ni bilo, ampak se je prišlo na ponovno glasovanje in po drugem takšnem glasovanju je bilo brez sklepa, ki je nujen za prehod na javno posamično glasovanje, izvedeno to glasovanje. V naši svetniški skupini smo ugotovili za to napako v toku glasovanja oziroma v koncu in potem tudi na to opozorili. Jaz mislim, da mora biti zapisnik, kot je jaz napisano in predlagam, da odpravimo seveda sklepe, ki so bili sprejeti na takšen način, da bi ukršen poslovnik. In jaz mislim, da se pripravili zapisne nepravilnosti, ki so bili zapisani. Hvala, še to prosim. In sam, tako prosim. Če je to
da ste vi rekel, ne, takrat, jaz znam, da se ne spomnim do rekel, da mi izgledamo, bomo preverili to še enkrat poslušalko. Tako da, če je bom pač zapisnil. Če bom prišel tehnične napake, to, kar bi so dva tega, bom zapisnil popake, kaj bomo svali jaz nas, to ne znamo prava, kaj bomo pred preverili po samoškem zapisu. Zvolite vas podobre. Jaz bi samo še dodal, glede na to, da dodal po svetniški skupini SDS, da se te magnetogrami predvsej površno popravljajo in da so večkrat napačna imena zavedena, da sploh brez imen, recimo gospa Kocipar dobila za svoje besede ime šele v zapisniku, ne pa tudi v magnetogramu. Glede na to, da davkoplačevalci plačujemo Radio Kaos, kaos, delo za te storitve 6500 evrov, mislim, da bi veljalo poskrbeti, da so te izvodne programi takšni, da dejansko odražajo stanje vsej mestnih svetov. Hvala lepa, še jedno prosim. Ugotavljam, da je razprava končana, predlagam, da se tudi za tisti potrdijo, s to pripombo, ne, da če bi na tehnično napako, ko poslušam, se bo to popravilo. To, kar je gospod Mate rekel, mi danes ne bomo razsvrti o tem, da to drži, ne da me ne verjo, kako je vse zapisal. In to, kar je opozoril, bo služba zvoči, da bi še kako slušala, nakoliko je to res, kar je rekel, se bo za dve točki popravili, in vsebinska in ime, torej prav vse. Glejte, poslušamo še enkrat, pa gremo, ne? Predlagam, da gremo v glasovanju. Če... Znači več gospodinu. Izvolite gospodinu. Če nam lahko razjasnite, kaj se bo upoštevalo. Če bi ne pustil gospodinu, kako bi predal predlog sklepa. Ni druzga, ne, sam če ne pustite, da preberem. Pri četrti sej mestnega sveta, mestni občina z dnem 2012, bi glasovali na naslednji sklep. Mestni svet mesta občina potrdi zapise četrti sej mestnega sveta, mesta občina z dnem 2012, pri čemer do naslednje seje tehnične službe poslušajo zapise seje in pripombe gospoda Marka, koliko držijo, vnesete podarek v ta zapisnik. Ugotavljam navzočnost v tej točki. Glasujemo o sklepu, ki sem ga povedal. To sem dobil glas. 29.5. To ni sprejeto. In gremo na drugi predlog sklepa. Glasujemo o sklepu. Mestni svet mesečne Ljubljana potrdi zapisnik druge izredne seje mestnega sveta mesečne Ljubljana z dne 18.2.12. To sem dobil glas. Ene, tudi se vzdam, pa proti. Hvala lepa. Gremo na drugo točko vprašanje pobude svetnikov ter odgovor na vprašanje pobude. Zadevo ste prijeli, poslici se pisno vprašanje za upravljanje pred tega zahtevo za ustno posvetitev poslana svetnice gospa Škrinjar, ki je opisal vrtec. Vprašanje pobude so poslali gospod Karder, ki je pa knjižni za invalide, na trgu MDV, če je eno. Gospod Žiga Turk, tri vprašanje za praznikov, formalna praznikov 14.9. februarja. Gospa Mojca Škina, glede sanacije Kiše Kospic, gospa Visoki Dresi v Žišči, gospa Maze Kukovič, glede zvuku od Olaga Pisa, si da vprašanje da invalide, vse v mojem priložanju da zdravlja, za vprašanje da je papo, te vprašanje da zdravlja da pojemo. Gospod Blok Panže Boga, glede kazovane kmetika mestega zdravstva, tudi prijatelja regresist, glede uporabnosti mesatske na sudske vanovirane. Gospod Bani Čagak, da velika dneva svetnikov in lokalna samopravljena pomova. Odgovor na vprašanje z pete seje mestnega sveta so prebili vsi svetniki. Odgovor na vprašanje šest seje mestnega sveta so prebili svetniki gospod Mojca Švino, gospod Mojca Švino. Odgovor na vprašanje z četrte seje mestnega sveta še ni prebili svetniki gospod Mijenko Brnič Jagar, da Škopcega parka iz Tožnice. In besedo za ustno posvetitev vprašanja dajem gospod Mojca Švinja. 3 minute. Hvala lepa. Zatekalo je v opisu problemske vrtce in razvidno je, da je vprašano bistveno več kot po opisanih otrok, preko 5000 vprašanj, upisanih pa 5000 otrok.
1393, katerih eno staršem ni socialne pripravo je. Sprašujem vas, kako mislite pomagati staršem 1514 otrok, ki so vsi sodjane, se odrejo, ki načrtujete, če bi vsi prej sprejeli po 12 otrok, omogoči le 220 otrokom obiskovanje vrtca. Če gre tukaj še za otroke prvega starostnega obdobja, pa je pravzaprav vsada teh otrok razpodeljena, ki bi ga lahko sprejeta v vrtec. Izporočila je razvidno za misli iz mestnih svet razpisati koncesije za predšolsko vzgojo, kar je pohvalno. Sprašujem pa, mislite, da boste dobili dovolj kapacitet izvira koncesij, da je bilo še vedno več kot 1500 otrok na cesti. Ali menite, da se bodo zasebniki lahko organizirali in dobili 20 delkov, ki so potrebni za odločitev teh otrok? Boste zasebnikom pomagali prevoziti tudi finančne, če sami ne bi zmogli, če smo zagotovili sredstvo? Koliko sredstev boste za to namenili? Moje vprašanje se nanaša predvsem na to, da koncesijo je sicer moč podeliti. Vprašanje pa je, kdo ima dovolj denarja, da bi zgradil hišo in organiziral vrtec. Zagotovo tukaj ne gre za neke podjetnike, ampak ker to ne prinaša dobička. Koncesionari si zmorejo odvečemo finančati izplačati svoje plače, to pa tudi vse. Ali pa možno karkoli tem ljudem pomagati in s tem pridobiti več delkov vrtca. Moje vprašanje je tudi to, zakaj so otroci, katerih starši eni iz Ljubljane obravnavani drugače? Zakaj dvomite o njihovi starnosti bivanja? Na kakšne podatke se pri tem opirate? Hvala. Hvala lepa. Odgovor, obožala gospod Lapčič. 3 minute. Spoštovani, mestni svet je pri zadnji novelaciji odloka za zgradnjo otroških vrtcev sprejel določbo o stalnosti staleža za gradbišča Ljubljana, pa zaradi dejstva, da je predvečji logično pripravljal za starše na statnih in predvečji drugi občini. In so ti predlogi so zgradili stalno gradbišče tako, da so se za 14 dni priselili v Ljubljano. Svoje občine nakazujejo svoje dohodnino, vrtec in druge bonitete pa že prejel v Ljubljani. Žal ne gre eno stvari. Dohodnina je edini na javnosti in predšolski vzgoj, to velja enako v Ljubljani kot v drugih občinah. Zakonodaja je vse jasna. Dohodnino občana prejme tista občina, kjer ima občan stalno in ne samo začasno prebivališče. Iz tega vira se financirajo mnoge javne službe, osnovne šole, vrtci, kultura, šport, druge zakonske dejavnosti v občini. Zato ne moramo pisati na to, da prav Ljubljana svoje preračuna rešuje zagadne starše kot drugih občin. In ni nenavrljivo, da je država prav prejšnji mandat za dozirje prijatelj preko 60 milijonov evrov na vsakodnevno in jih udelila na njih občina. Za reševanje prav takih zagadk, kot jih priča danes. Investicija v vrtce zagotavlja v prostih mesecih za svoje otroke. Oba starša sta dobrodelna in domača različna stalna prebivališča lahko vključita otroka za eno ali za drugo občino. Tako kot večina staršev v opisani družina vključa otrokom, kako smo prijatelji. Tako pa bi svoje pravno pisali v občino, kjer ima druge starše po srce, kako pravno se da stalno prebivališče. Strokovna služba na mestu še Ljubljana ne presoja, kako to se v družini odloči za Ljubljana, kako to ne, to bo Ljubljanče bo ne, pa se to starše same odločajo. Ljubljani tudi nismo mi odločili, da bo čez noč velja predpis, po kateri imajo starše za drugega, tretjega, tako naprej, otroka brez starših vrtec. In da z vso pravico zdaj terja prosto mesto vrtca zase. Ta predpis je sprejela vlada v prejšnjem mandatu. Ne, da bi zagotovila občina oboje, da lahko izvaja ta predpis, tako kot na primer listina iz Koloča. Čeprav smo v Ljubljani v tem času na cel aktivno in uspešno odpirali nove oddelke v 4 leti kupili kar 70, torej kar velja za 14 novih vrtcev. Taki kot rok imamo v našem vrtcu v tem hipu 1995, v tem času, v tem 4 leti smo odprli približno 2500 vrtcev mest. Kar pomeni, da so ti otroci zasedba praktično vsa dodatna mesta, ki smo zdaj 4 leti ustvarili in na preostalih 506 mest, pa so se lahko pisali z novimi otroci.
projektu dodajamo obisk vseh otrok, ki ima spolnjene vse kriterije stalnega prebivališča in stalnega prebivanja od 1. januarja 2010, program prvega in tudi drugega starostnega obdobja. Program drugega starostnega obdobja pa tudi drugim otrokom, ko se bo zaključil obisk prvega starostnega obdobja in to vključano v manjkovanju delkov. Za vse starše pa iščemo namre strezne vrtnosti in pritesko števo njihove odzidele vrtca in zadevanje vrtnosti. Prehajamo na točko 3, ko je širo župana. Ena dneska druga smo prostori zadnjega doma zadnjega odbora, okoljeno okre, jedno knjižstvo za dvora. Ljubljana je bogatejša za novo čisto, poseben park, labirint umetnosti, zgrajeni z 287 kanadskih čurk. UNESCO naslov svetovna vesoljica knjige smo predali v Buenos Airesu. V programu Ljubljana svetovna vesoljica knjige smo imeli v preteklem letu 600 različnih projektov in 1600 drugov. Tako da jaz še enkrat v imenu vseh vas čestitem izvajalcev tega programa. Na območju trgovskega centra Rudnik, to je tista cesta, ki se dvigla, smo že eno cesto tako sanirali, druga cesta bo pa v prihodnjem mesecu. 7. maja smo vse razboženke proslavili 700 letnico ustanovitve OF skupaj z družbe Združenja borcev, z vrednote NOB. 9. maja praznik Ljubljane so proslavili slavnost vsega mestnega sveta in podelili priznanja mestne Ljubljane. Častna meščanka mestne Ljubljane, 12. brez glasu proti postava pesnica, pisateljica, glasbenica, izobraženka, režiserka, igralka, pevalka, presejista, Svetlana Makarovič in skladatelj kot vsestranski praznik Nunes EP. Še enkrat hvala mestnemu svetu za glasovanje. Vrtci mestne občine so 10. maja staršem novo pisanih otrok poslali obvestilo sprejemu otroka v vrtec, oziroma na pogostitev otroka, čakali se na čakanju 23 dni v skladu zakonu, da ima njihov odgovor, potem bomo poslali drugo obvestilo. Statistični podatki, zdaj lahko ko sem to pogledal, 2025-2012. Vrtci so prijeli v Ljubljani 5058 vlog, od tega 4321 za otroke prvega starostnega leta in 666 za otroke drugega starostnega obdobja. Trenutno imamo v vrtcih evidencah 4970 vlog, vse je bilo med vloženimi, temeljito so vlog za tekoče leto, od tega je že 40 otrok že sprejeti v novo vrtcem oddelku koncert šef in imamo 20 odpovedi. V vrtec je bilo v prvi fazi sprejeto 2170 otrok prvega starostnega obdobja, na sprejem jih čaka še 351 s starostno delo od 1. 2010, pri čemer v vrtcih na voljo še 191 prostih mest za otroke prvega starostnega obdobja. Od teh 119 namenjenih otrokov, kateri starši so izbrali v obliko kamorkoli, katerikoli vrtec in imajo štiri točke nad 130. Preostalih 20-20 mest pa bodo zasedli otroci po vrste delu in centralnega čakalnega seznama. To so tisti brez maksimalne starosti biranih staršev, ki so napisali kam okoli. Po oceni po ustanovno čakalni listi 160 otrok starosti prišli v Ljubljani, ki si želijo le to že dolžen vrtec. Če ni vrtca prenova, ne vem nikam, kot primer. Izkušnje preteklih let dokazujejo, da starši prišli 100 otrok v vrtec in pripeljal, kaj nisem dobil posluženega vrtcu. Ob tem tudi v letošnjem letu uspešno želimo dodatne vrtne kapacitete. Do konca leta bomo pridobili 126 dodatnih mest v 9 oddelkih, gradnja teče, po novem letu pa 612 prostih mest v 8 oddelkih. Na drugi strani se je dodatno izpeto 312 otrok z maksimalno starostno bivanje, le 3 otroci niso sprejeti, ker se starši ljudje odločijo v občem vrtcu. Tu imamo še prosto. Trenutno poteka pritožbeni rok. In kar je zelo pomembno, da poprosim, v vrtce je trenutno vključenih 12888 otrok. Od tega 4304 v prvem starostnem svetu in 8584 v drugem starostnem svetu. Procent vključenih ljubljanskih otrok je 85. In čemer je ta procent za 20 točk višji, seveda se povečuje vključenih ljubljanskih otrok. 11. maja smo pripisali svečano zavezo desetletja za večjo pomembno varnost na cestah 12-12, ker smo tudi kot preteklem desetletju zmanjšanje vsem za polovico. Odprli smo 11. maja Vrtejskega most, dolga ne videl, da se gre pogledati, eden najvišjih mostov
In pa 12.5. smo odprli nov projekt mestno golobni cikl, kjer je zadnji že 9 mesec parkirišč, 300 koles in prvi tedno je bilo koristnih 12.000 vožen, ja pravila, da dosega evropsko povprečje, ki so rabili še po 2 leti. Potem so imeli razstavo pisnih in tiskanih del ljubljanskih vrtcev, črka beseda zgodba, 69. maja. Tu so razstavo v sovrci in pripravili vse pred ljubljanskom posledce knjige. In je bilo nekaj izjemnega, kaj naši najnaši znajo narediti. Na razstavi obstojene 20 objektice vodovodov Ljubljani, vodo z Ljubljano, je prvič celostno prikaz Brezovsko da spitno vodo in glutinalne kanalizacije v Ljubljani, vse prvi zametkov komunalnih prostorov iz časa Rimske bune pa do danes, na sredo do predel za tovarčo mesta hišo, 10. in zemlje. 18. maja smo se sešli družbenik javnega vhodnjega Ljubljana, sprejeli smo let pred občinjami vhodnjega, tako je zemljali 2020, 100 glas, vseh sred. Na prvi redni seji 18. maja 2012 je Sveta RCR obravnaval informacijo o poteku investicije na zadnji RCR Ljubljana. Tu nas je 26 županov in tudi ta informacija gleda soglasna. V muzeju Velje Kristi Ljubljana je bil 18. maja 2014 prosto sem za vse gleda poslednje dogodke o Bernardinu muzejskem dnevu. Od 20. maja 2012 je blagajna završila stroško prekretno vse zvesice in na novi lokaciji Veseljami zmačke ulice na Bagajno grafički kozorec, ki je vrtuje 40 tur vse do dnevno. 20. maja so si tako načalno gledali, kaj je zna snaga na dnevno prvni hrad, od Agoreči nenavaki do parku na park. Posledili smo stoto objetnicu mestne knjižnice Ljubljana z številnimi kulturnimi dogodki. Potem smo po 17 leta dozvolili zdravno mesto za medijsko sasno prehrano, zavodno dozvolo Ljubljana Bezdanske in poslednje medijsko sasno bolse sredo med zvedo sredo sasno prehrano, ki je bilo v naložnih imeli smo 521 vracov na Župančne, 50 let za osnoškega bilja kumar, tekmanje, kaj je še po metu. Mogoče to vas bo bolj zanimalo. ZCT smo vse posle prekinili in prinesli na nove izvajalce. Imate navedeno, pričene so ostale pogodbene cene iz pogodbe za SCT, te so prevzeli, je delo prišlo je na projekti do podaljšanja roka. Tito od cesto glede Narvoplan, Dunajsko, Kajakaško, KPL, Perucija ceste gre v razpis za zaključno fazo, ker je vse shvatanje na razvedljenega shvata, Jegoševa Roška, tak ali se pripravo podpisu, ne bi bil vladetelj podpisan, hidravlično delovanje, kanalski sistemar je pozela CPL, ker je bila tudi partner, komunalni vodo po poti na Kojiležu in Štefe Bašte, ki je praktično odložil CPL, ker se te prišlo v. In pa novo vodo je bila tradicija nove aplikacije prema Kajaške cesti, vodovanje vodo čez Kremen, ki je tudi CPL. In še področje menarne sodelovanja. V mestni hiši smo imeli v tem času spet prvno spustiti visoke goste, predsednik Republike Avstrije, dr. Franc Fišer, 20. aprila, množje kralja Karla V, množje kraljico Sone, 9. maja in pa župana Krivenda, Franka Jacksona, delegacija 10. maja. Med 25. in 18. maja smo se v 30. obletnici pobratanja Ljubljane Čento odvali po obelu na teden pobratnih mest tega kitajskega mesta. Dan pred tem sem dan na obisku v Pekingu sprejel župan Pekinga, in mnogo, pa smo se vedeli srečili tudi nekaj županom in pa spati se nekaj mesta, na čem je gospoda Li Čunčenko. Prav tako smo stopili na strokovnem prosvetu vprašanje razvoja mesta in vprašanje vlajne univerke, se pa vse so nam vključi turizma, že 16 mesta prejel naziv častnega meščana in kot je edino priložnost na strani predstavnika 26 mest vsega sveta na začetku vladne konference na Bojiti. Odšli smo iz Ljubljane v sredo od 12. in še nazaj v soboto. Hvala lepa, s tem zaključujem, prehajam na točko 4 dnevnega reda. Gospa Špinja, tako prosim, pogledajte se poslovnik, da ne bom ostalo mimo. Kako vprašanje? Kadrovske zadeve ni možno. Na poročilo? Ni možno. Ni možno. In če vas pa ti zanima, da smo vaše pokočite, vidite, posejmo vse razložbe, kar zanima.
Se nič ni možno, zato je zelo. Gospa Vlade, kako še bo prosim. Še prečem. Še prečem. Točka 4. Držljivo ste prejeli, prosim, gospod Čerina, predsednika komisije, sem podal uvodno zaključitev. Hvala za besedo. Komisija za dodatno vprašanje in izobraževanja. Kolegica Svetnik, sam je z kolegom Svetnikom, da pred svojo izdajem predlaga 70 rokov in 15 dni načala. Hvala lepa, prehajamo na prvo točko, ki pravi predlog sklepa imenovanja predstavnikov mestnega sveta mesta Ljubljana, uporabnikov izvajalcev nalog področja preventive v vzgoji v cestnem prometu, svet za preventivo v vzgoji v cestnem prometu. Razprava je odprta. Ni razprave, ugotavljamo navzočnost po celotni točki. Predstavnik navzočnosti 37. Glasujemo o svet za preventivo, se imenuje tako predsednik Boris Markotar in Bortran Dragan Marko. Prosim za odraz. Odpredam izvršiti. A ja, se spomenem. Vključujem. Od predstavnika molate. Od predstavniki uporabnikov se imenujejo Mihajlo Kerin, Samo Belović Kučnik, Bogdan Polajnar, Stane Žerovnik, Janez Garbajs, Tatjana Fogan, Miha Manda. In kot predstavniki izvajalcev nalog so bili Branja Gašparović, Tadej Malenko, Boštjan Štrukelj, Aleksandar Dabić. Mandat v novi traži 4 leta, držaj teče dnevno sredno sredo. Sedaj pa posem za vrlas. 37 zadnji še proti, hvala lepa. Gremo na drugo točko razprava, predlog sklepa imenovanja od mestnega predstavnika mesta občine Dramo Sveto Snošo Radičevje. Dve razprave, glasujemo o predlogu. Dr. Jožef Okunič, prenehal mandat člana Sveto Snošo Radičevje. V Sveto Snošo Radičevje se predstavlja dve slušne dame in dvoje. Dr. Milena Mirjava Blažić, mandat imenovanja in vezi komunikacije do šole. Prosim, da od nas. 22 dan še dobro. Nekaj do svojega poteka. 33 dan še bolj do svojega poteka. Predlog sklepa imenovanja dveh predstavnikov MOL-ov, smo se sveč sklepa slušali pred umet, prosim, da se razpravo. Ni razprave. Do svojega poteka sklepa. Sveto smo že dogovne se imenuje za koga zase, Jasmina Mehicer, mandat je nagrada 4 leta. 67 protiv. Prema četrti prema sklep imenovanja za dovesti razpoznanika mora u svet srednjem medijski grafič da šo za dana razprava. I razprave poslanja poteka. Prvog sklepa Dreo Mekić, prvnijeka mandat člana sveta srednje medijske grafiče šole. U svet srednje medijske grafiče šole u nas razpoznanika mora imenuje Andrej Gojko Prhavec, mandat imenovanja gleda mandat sveta šole. To se da od nas. 67 protiv. Prejmo na petič, predlog sklepa imenovanja predstavnika MOL Svetošolskega centra za pošto, ekonomijo in telekomunikacije. Razprava. Ti razpravljajo poslanje poteka Svetošolskega centra za pošto, ekonomijo in telekomunikacije se imenuje Rejka Žigar, mandat imenovanja traja 4 leta. To se bo nas. 23 dan proti. Hvala lepa. Prejmo na šesti predlog sklepa imenovanja dovestila predstavnika MOL Svetošolskega centra za otroke na dosti predstavljaše. Razprava. I razprave poslanja poteka po sklepu. Predstavnik CISDU preneha mandat člana sredstva svetovanja centra za otroke na dosti starše Ljubljana. Svetovanja centra za otroke na dosti starše Ljubljana se predstavnik se mola imenuje Mojca Predrovše, mandat člana gleda na mandat sredstva šole. To se je od nas. 70 dan še proti, hvala. 7. predlog mene mladu Natalja Brca Galjevica. Razprava. Nije razprave. Evo skrepa, da su imamo Ivan Tehočeva, Istinić i Marbori novine, se ta posljedno mene kad tu je da vam se vrlo Kraljevica. Prosim da je nas. 5.37.4. Osmić, predat mene, primarno vladatelja Vrca Najljepovica. Razprava. Nije razprave. Poslanje po teku do skrepa Janih, u Češkin se da posljedno mene kad tu je da vam se Vrca Najljepovica. Prosim da je nas. 5.20 zadnjiče, kozi, hvala lijepa.
Devetič, predlog dnevnega imenovanja ravnatelja vrtca Šentvid, razprava. Mi glasujemo Luzija in Jožico, pa da se ta pozov dnevnega izbira za ravnatelja vrtca Šentvid, prosim za glas. Tem, ki se dan še proti, hvala lepa. Desetič, predlog dnevnega imenovanja ravnatelja vrtca Drevna jama, razprava. Ni razprava, glasovanje odpeta. Ključki, da bude se da pozdrav nema in tudi za vlaku se vrstu zaradi javno, to se ne glas. Šestetri zani še proti. Enajstič, predlog mnenja imenovanja vlaku, da poslušuje biče razprava, da se ni razprava, da se vanja poteka, da bude ustreka. Miran Stanovnik, se da pozdrav mnenja, kaj tudi za vlaku se poslušuje biče, to se ne glas. 30.4. Evo na 12. predlog mnenja imenovanja ravnatelja Zvonšove Kašer, razprava, ni razprave, poslanje po teku, prosim, da je Andrej Perković, da je pozvan mnenja kandidatura za ravnatelja Zvonšove Kašer, prosim, da je glas. 33.4. 13. predlog mnenja imenovanja ravnatelja Zvonšove Koseze, razprava, ni razprave, poslanje po teku, strepo, ali koga reže se da pozdrav mene, kaj me tudi zavrancu smo šli po seze, to sem je glas. 37 še proti. Gremo na 14. predlog mene k imenovanju Renato smo šli Bornat, razprava, to sem mi razprave, osvanja po teko skrepu. Matej Petrič je da pozdrav mene, kaj me tudi zavrancu smo šli Bornat, to sem je glas. 37 še proti, hvala lepa. Gremo na 15. predlog, mnenje imenovanja gimnazije Bežigrad, razprava, to se ni razprava. Glasovanje poteka po predlogu sklepa Veronike, Razavini Filo in dr. Veljko Kmočevi, se da pozdrav mnenje na prvi zravnate gimnazije Bežigrad, osnovna enota, imamo še od prosim od vas. In s njim smo zaključili, da v točko prehramo. Mini sprintu se upravičujem 60. predlog mnenja kandidatur imenovanja ravnatelja Srednje trgovske šole Ljubljana, razprava 8. I razprava ne. Ani Novak, Veljko Brg, sedaj pozvan mnenja kandidatur za ravnatelja Srednje trgovske šole Ljubljana, 8 za vas. Evo na 17. predlog mnenja imenovanja ravnatelja Srednje šole za farmacijo, kozmetiko in zdravstvo, razprava 8. Ni razprave. Glasovanje poteka po predlogu sklepa Marije Šuštaršič, da pozdrav mnenja kandidatur za ravnatelja Srednje šole za farmacijo, kozmetiko in zdravstvo, prosim za glas. Prvi zadnji še proti. Evo na 18. predlog, razprava 8. Predlog mnenja imenovanja ravnatelja šolskega centra Ljubljana. Ni razprave. Glasovanje poteka po predlogu. I da se počkate da pozdrav mnenja kandidatur za ravnatelja šolskega centra Ljubljana. 27. proti. Gremo na 19. predlog mnenja imenovanja ravnatelja Biotehničkega izobraževalnega centra gimnazije in srednje šole, razprava 8. Ni razprava, glasovanje poteka po sklepu prijeti, ljudi se da pozdrav mnenja kandidatur za ravnatelja Biotehničkega izobraževalnega centra gimnazije in srednje šole, prosim za glas. 27. proti. Gremo na 20. predlog mnenja imenovanja ravnatelja Biotehničkega izobraževalnega centra Živilska šola, razprava 8. Ni razprava, glasovanje poteka po predlogu. Kaj je ščep, ki bi se dal pozdrav mnenja kandidatur za ravnatelja Biotehničkega izobraževalnega centra Živilska šola, to se zdrži nas. 23. proti. Gremo na 21. predlog mnenja imenovanja direktorice doma starejše upravne družine, razprava 8. Ni razprave, da se vam drugo sklepa pojavi, da je novija se da pozdrav mnenja kandidatur za direktor za doma starejše upravne družine, to se zdrži nas. 8. predlog še proti, hvala na vas. Prijeto in gremo na pogovorimo glasovanje še enkrat, da je tako prosim za vrh nas, da je nekaj novijo, vlada direktorica. Zdravljamo. 37. pravila za vrhnitve, ne tiče proti sprejeto. In gremo na zadnji predlog, 22. predlog, sklepi imenovanja direktorja javnega zavoda, Društvenega doma, centra, da. Razprava 8. Ni razprave.
razvajanje objekta po predlogu sklepa. Za direktorico javnega zavoda Beliški dom, Petra Petrova Mate, se imenuje Viktorija Potoč, mandat ima 2-5 let. Prosim za glas. Zaključujem razpravo o hitrem postopku, s tem poročujem, gospod Dr. Zaključil.
In ugotavljam z obče svete, vprašal se, če nam kdo razpravlja na Facebooku, in čakal ste, da zaključujem to, da ne boste. Ugotavljam, da kako se na vzdolžen v zelovni točki. Ne, niste bil, sem bil. Jaz sem ga pa gledal, ne bom prosil na zoču se ugotavljam. Pa čujte, pa kaj pa očeli je problem razprava zdaj? Ne poprosim, da damo na zločin samo te točke, ne poprosim, da vaš razum na zločin s njim. Ena in 30. Glasujemo samo o predlogu sklepa, hitrem vstopku, glasovanja potekov sklepa, poprosim, da vas mestni svet, mestne občine Ljubljana, sprejme predlog, da se odgovor, dokumentov dobro, želaje mešanje pomeni dopadke in odlagan ostanku predlaga ali ocenjevanje pomeni dopadke sprejme po hitrem vstopku. Prosim za glas. Za hitri postopek. 7 za 12 proti sprejeto. In sedaj odpiram razpravo v drugem delu tega predloga odloka in proti razprave. Gospod Rozor. Kako kot vi vodite to sejo, pravzaprav se človek sprašuje, ali ima smisel tukaj sedeti in razpravljati in se s tem ukvarjati. Če vam neka razprava ni všeč, vzamete besedo, pravite, da ni o temi, vi lahko razpravljate, o čemer želite. Če vam kdo preveč stopi na žulj, pošljete ven, pri čemer ne upoštevate neki poslovnik. Hvala lepa, to je bila res vsebinska razprava, prosim gospoda Kranca. Jaz bi najprej, hvala za besedo. Torej, zdi se mi, da se nekoliko preveč lahkotno sprejemamo odloke. Če pogledam osnovni odlok, ki je bil sprejet septembra, lansko leto, in ima v prvi točki napisano to, kar piše že v sedmi točki zakona o gospodarskih javnih službah, namreč našteje, kaj je vložen ta odlok, med njim tudi pogoje za zagotavljanje in uporabo javnih dobrin. In potem te pogoje v sedmem členu tudi našteje in sicer pravi, pogoji za zagotavljanje storitev javne službe so, ko piše, objekti in naprave za obdelavo mešanih komunalnih odpadkov. Se pravi, sprejeti odlok za obvezno gospodarsko javno službo, za katero ni pogojev, ki jo izvaja. Potem to v 14. členu seveda napiše, da se potem začne delati še takrat, ko te pogoji boje. To se mi zdi nekoliko nesmiselno in mislim, da je ta sprememba, ki zdaj upravlja, pa že prav ta nesmisel v 14. členu, ni potrebna. Namreč, v zakonu o gospodarskih javnih službah je pa tudi v 21. členu so navedene pa pravice ustanovitelja. In ker je ustanovitelj, oziroma ustanoviteljske pravice so bile prenesene z mesta na holding, pa tukaj je našteto, kaj so ustanoviteljske pravice in med drugim določi ustanovitelj namreč posebne pogoje za izvajanje dejavnosti pri zagotavljanju in uporabo javnih dobrin. Se pravi, lahko bi rekli, da posebni pogoji so tudi to, da bo ne drugelo, ali pa potem v predzadnji alineji daje soglasje k izbiri podizvajalcev in pogodbam z njimi. Skratka, kdo bo delal in v Sloveniji vemo, da je edina naprava za mehansko obdelavo odpadkov v Celju, ki jo vodi podjetje Simbio. Se pravi, če boste to prenesli na njih, je pač to stvar pogodbe, ki naj jo podjetje Snaga sklene z dotičnim izvajalcem in holding je pa pač pristojen, kjer ima seveda župan večino ustanoviteljskih glasovalnih pravic, je pač tisti, ki da soglasje. Tako da mislim, da sprejemanje odlokov kar tako nima smisla in je to stvar akt poslovanja, bo pa seveda ta stvar vplivala na ceno, tako da bi bilo pa fajn vedeti, koliko pa to vplivalo tudi na ceno. Hvala. Hvala lepa. V tem tednu je ravno tem kemijske varnosti, kjer bodo tudi mladino in otroke poučevali o odnosu do okolja in do zdravja. In zakon o kemikalijah, sicer mogoče narodno naslov,
ravno predvideva monitoring vplivov okolja na zdravje. In tukaj pri spremembi, kadar gre za to, da govorimo danes o spremembi načina odlaganja in predelave, obojega govorimo za enim členom, za smeti in za odpadke, ki je v svetu jasno, da jih človek proizvede v bistvu en kilogram na človeka in da bomo lažje računali 300 tisoč kilogramov na dan, 300 tisoč, to pomeni 300 ton na dan smeti je v Ljubljani. In če to pomnožimo z 360, pridemo na 100 tisoč ton oziroma 100 milijonov kilogramov smeti. O taki vsebini govorimo o količinah samo o celi masi, toliko da je bolj jasno, da ne kompliciramo z detajli. Torej, o taki masi smeti se mi pogovarjamo z enim stavkom. Brez da bi imeli zelo jasno spredaj, kakšen bo proces, kaj bo to povzročilo, da bo povzročilo recimo vsaj 20 tisoč tovornjakov več na cesti in če govorimo o tem, da se mora vsaka institucija, vsak posameznik interesirati tudi o svojem odtisu na zemljo, na naravo, na zdravje, bi bilo primerno, da se v to vrstnem odtisu seznanimo tudi pri takšnih projektih, ko so tu, tudi svetniki. Ne pa da svetniki smo nazadnje za to, da pokrijemo hrbet v tistem trenutku, ko je seveda, ko teče že voda v grlo, ko za trcero teče, baje teče.